Dobrodošli v občini Miklavž na Dravskem polju. Občini, ki po svoji legi predstavlja naravno povezavo med mestom Maribor in osrčjem Dravskega polja. Trenutno se nahajamo pri Miklavški mlaki, ki predstavlja priljubljeno zbirališče ribičev od blizu in od daleč. Tudi sicer naši občini veliko pozornost posvečamo razvoju turizma. Pri Miklavških gomilah lahko spoznate, kako je življenje potekalo na našem območju v rimskih časih. Za očiščenje vseh treh ribnikov, obuditvijo starih miklavških izvirov in z ureditvijo sprehajalnih poti bomo razvili edinstven naravni park v Miklavžu. Gotovo med vami ni nikogar, ki ne bi poznal športnega letališča Veskoka. Verjetno se še spomnite številnih letalskih mitingov, ki so se odvili tukaj. Na letališču so organizirane številne aktivnosti. Lahko uživate v vožnji z letalom, lahko skočite s padalom, morda postanete pilot. Sprehajalna pot skozi zelene gozdove vodi do športnega parka v Dobruca. V športnem parku Dobruce imamo urejeno gobarsko učno pot z gobarsko sprehajalno potjo, kjer imamo v naravnem okolju predstavljenih 200 vrst gob. Torej, spoštovane in spoštovani, vidimo se na eni izmed prihodnjih prireditev, ki jih organizira naša številna društva. Morda se vidimo že v jeseni, na pozdravu jeseni, morda se vidimo po zimi, na naslednji pustni povorki.